Oziroma, ne, si, a je že zmagal kakšen? Je že Je zmagal, že zmagal, ne? No. masakre, meni se zdi, da je zmagal, No, pa tako, tudi ja, no. tole No, Konsi prve Arena zmage je na Killer zmagal. Kapo, evo, to, tako bom rekel. O ja, to pa, Konsi Arena je to zmagal, ja, to sem Aha, mislil. čakaj, le kaj sem se spomnil, treba je zamenjati overlay. Madonna, ok, jaz jih bom pa predstavil, pa No, dej, čakaj. tako. Ok, zgoraj desno, rumen teran, indigo. In pa spodaj levo, svetlo moder, zrk, Starbuck. Tako, Starbucka sem še ujel, tako da. Ok. Ampak overlay sem zamenjal in prosim, če mi na chatu čestitate. Zato, ker... Evo, jaz ploskam. Ja, jaz to nikoli ne naredim, zmeraj Ok, pozabim. zdaj pa malo še, da predstavimo Starbucka. Za tiste, ki ne veste, prihaja iz neke čudne države Slovenije, tisti, ki ste gledali Čakaj, ni VCS. Rusija ali nek? Ne vem, tam bliz Rusije, Ajo, nekje tudi. odcepili smo se iz Rusije, ali Ja, ne, kako? ja, no, tam pač, Tako veš, je. vzhodna Evropa, Kaspijsko jezero, pa tako, no, pač mejimo na neke čudne zmaje, tudi imamo tudi, No, pa tako, kjer chat. domorodci, pa tako, vsej. Ja, no, v glavnem, Starbucks pa Indigo se zajebavata. Ja, no, sej, sproščeno vzdušje na Tako, ja. finalu. Ja, Indigo je rekel, da dejansko ne bo nek živčen, ker ve, da nima kaj izgubiti, ne? Ker To je res, dejansko ja, sej. je Starbucks velik favorit v tem meču. Ja, In to mislim, Indigo da bo ni šel pač na treba. to, da bo sproščen in bo probal kakšno mapo vzeti in to je to, ne? Ja, mislim, da ni treba nič skrivati, da je Starbuck pač favorit, tako res velik, velik, Tako, ja. velik in. Ja, če premagaš igralce Kova, Genius in podobne, ne? Ja. Pa se kvalificiraš v VCS, potem mislim, da si favorit, no, v Sloveniji. Ja, tako. Tako da, ampak bomo videli, no, le, mogoče bo pa Indigo spet floatil kakšen Factory, pa Starbucks ne bo opazil. Čeprav mislim, da sta oba, no, mogoče Starbucks niti ni naredil tako research, ampak za Indigo sem pa zihar, da je naredil dosti researcha Ja, verjetno v tole igri Starbuck je Starbucks, najbrž ne. šupar sam. Še neki za odigrati. Ampak, no, sej, gledal sem TVZ-je od Indiga. Zdaj v tej sezoni sicer mu gre bar slabo, mislim, ima samo neki 35% win rate pred Zrgom. Pač Starbuck ima pa lepo 60 plus na gled proti Teranom. Ja, to je pa Tako kar, da, ja. ja. No, expand z obeh strani. Ja, šel je pa na najprej Wall of, potem Tako, ja, Expand ni šel na Reaperja, ampak je šel in kar pozabil na... je tudi Orbital. ja, mogoče je pa pol kar mal živčen. Ja, tudi tale, a veš, ko se piše, pa hitro kaj pozabiš. Flying Pylon pravi, da je ta Overlord. Ja, v bistvu je, ta pravi opis. Ja, deep up, down, imba. Ja, dosti četa ta vmes, ne, in mogoče tu zdaj Indiga kar malo zmede, pa zato Ja, zato je pozabo tudi največ orbite, ne. pozabil. Tako, ja. Tako da bom mogel nehat pisati, pa pač Mislim, se build kaj delati, v ne. zadnji ni glih zaradi tega, no, lepo se mu gradi Ja, le, proti expansion, tudi Starbucku bunker rabi bo. vsak drone in vsak SCV, ki ga lahko dobi, ne, tako da. To je res. No, evo, Siad mi je čestital za overlay zdaj po 2 minutah, tako da, bravo, jaz sem že Bravo. zmagal v tem dvoboju, tako da. Zdaj moram še Indigo. Indigo pa third command center. Ja, pa sej, v bistvu, to je Čiki, dosti. čiki. Je kar, no. Lahko bi rekel po eni strani standardno, da greš trd CC. Ja, ne, tu, mislim, da je tu že kar greedy, kar dosti greedy, no. Je greedy, ampak potem Double Gas Factory in pa Helioni. Starbuck gre pa Roach Warren. Ja, in Overlord, ko se bo premaknil za 3 centi desno, bo predsvidel ta third command center, tako da. Ja, to je res, čak je. In točno, ja. Samo čisto malo se more. Medtem pa, ja, Starbucks pa ne gre na tretjo, ne, tako da. Ja, Vsaj sej, ne na Roach hitro. Warren, mogoče, a veš, tisti 4-5 Roachov, push. Mislim, da zna tudi veliko škode narediti, ker Indigo dejansko, le, kaj bo ima, en bunker ima pa 5 Ja, v bistvu, marincev, ne. ja, Indigo bi mogel začeti delati Wall of, ne. Tako, ja, čim Zdaj, prej v bistvu, Wall of. zdaj, ko je na 29, 30 supplyja, se ponovadi začne delati Dejansko, če Wall of. gre na third command center hitr, bi lahko tudi kakšen bunker dodatno naredil, ne. Ker zdaj šele... Ja, ampak, lej, če narediš še en dodaten bunker in vid Starbucka, veš, je že vsem malo tiš čudno, zakaj imaš dva bunkerja, ne? A veš, kaj To je delaš tudi res, ne. azda To je v tudi res. bazi, da ni? No, si lahko še enega vzad, ne. Ja. To je tudi res, ampak... Ja, čudno se mi zdi, da Starbucks do zdaj še ni nič poskautal. Ja, lej, Mena. Roachov je pa koliko? 1, 2, 3, 5, 7. A je tudi tisti Deset jih je zdaj super že vse famous skupaj. Roach push, ki je Ja. najhitrejši push za Roache, kao, ne.
Ja, mislim, da bo zdaj. Tisto tam rekuje. Mislim, da bo zdaj Indigo kar v težavah. 8 marincev proti 10 ročem. Ja, zdaj bom mogel hitro tole pulat, v bistvu tudi helionov še dolg ne bo imel. Pa tudi kaj helione ne bi hotel imeti, mora imeti mine zna proti tem. Ja, sej, to zna biti že hitro konc, veš. Ali mislim, da bo tudi GG, ja. Čaki. Dejansko nima dovolj za obran. Mislim, da bo šel kar meme, ja, čaki. Tako, ja, mimo bankarja, direkt v main. Ja, pa vidiš, kaj Indigo še Indigo presenečen. No, sej, dobro bi dipotov, ampak mislim, da bojo dipotov tudi malo padli. Ja, vse SCV je pulat, a vidiš, šel je tudi na double. Engineering bay. Pa presenetlo ga je, dejansko ima še zmeram marince v bankerju, sam SCV se tepajo z roči. Ja, to ne bo jih je že 15 SCV-ov, pa še kar padajo, tako da... Ja, tole... Ja, tu Indiga čist presenetlo, ne? Tole ga je čist preveč gridio še, ono. Ja, direkt v bistvu Starbucks šel counterat gridi build, ne? In to je to. Ja, če, če bi šel Indigo sem na end command center, bi zdaj v bistvu velik, bi bil že mine lahko vzume in bi dejansko vdano to. 13-12 supplya, proti 70, tole... 25 workerjev, kilanih in GG. GG, evo. Evo, prva je bila hitra. Prva igra. Indigo sicer, veš kaj, mogoče misli tako, ne, proti Starbucks, njegov makro je super, pa tu pa gremo eno ekstra gridi probat, a veš. In... Sej, a veš, v bistvu gridi je še najboljši način, da premagaš Starbucka. Ampak dejansko... Ni se išlo, ker Starbucks se je odločil, da ne bo šel makro in tudi na to je treba biti pripravljen, ne? Res je, ja. Okay. Se, veš, mogoče tako Starbucks dela v teh best of 3, ne? Ta prvo igro naredi tak bolj cheesy push, ne? Da vidi, kako v bistvu igra, kako odreagira tudi njegov nasprotnik, ne? Tako, ja. In no, Indigo, potem, zdaj, Indigo je izbral mapo Akron Waste, to mu je v bistvu kar dobra mapa, velika to izbere. Ja, ja. Sicer ne vem, koliko bi to favoriziral, mislim, koliko je dobro proti Zrgo, ampak ja, v bistvu, je vse, no. To, mislim, da je najbolj balanced mapa od tega pula. Eno bolj balanced, no, tako da. Ok, oba dva sta pripravljena, vprašam še. Gledam, veš, da ne bo slučajno Starbucks nekakšnega terana switchal, ok? A jaz se res. Ker zmeda mi je hotel z drugo raso igrati, ampak zdaj na tunelju ne, potem pa, če bo še pripravljen bil, pa vzamemo, ne vem, kakšnega von Kometa ali pa Škofleka ali pa Ketašnega, pa gre proti njemu off-race spilat ali Ketašnega. Pa da vidimo. No, po moje bo šel Indigo spet lepo. Lahko se zgodi, da gre kakšne Reaper Expand, ampak po moje bo šel Barracks Command Center. Ok, zgorej, levo, rumen, teran, Indigo. No, zdaj sem zajebal zoom, ok. Okay. In pa spodaj desno, Vega Starbuck. Zdaj, dva drona takoj gor. Starbucks bo same cheesy build imel. Starbucks je očitno vse. Tako, ja, dejansko, ve, kaj bo tu, in-base hatchery ali kaj podobnega. Huh. Čist možno. Tudi, sploh ne vem. Čeprav, ne vem, kaj bi pa lahko druzga, vse ne more nič druzga. Ja, v bistvu bo, je, te dva drona boste tukaj še preden bo sploh dikal se začel graditi, evo. Mogoče jih je hotel še skrit celo, lej. Daj, zdaj bo snel tega, le. Ja, dva SCV-ja sem mogel prijeti. Ja, pa bi znal, lej. Ja, ja, tako, evo, en je padel. Medtem pa, kaj je vzat v bazi, 8 workerjev, ja, nič taškega. Workerji normalno, sej, v bistvu... Kaj misli z dvema dronoma, to bi ja, mi presel. Ja, hotel je narediti, da bo Indigo bolj odspredi, recimo. Ali pa sem trola, ne vem, veš. Ja, no, sej, druzga v bistvu. Ja, ne, jaz sem mislil, da bo šel kakšen in-base hatchery ali kaj podobnega. Kar je bilo čist možno, ne? Ja, en ga izgubil drona, kaj pa druzga. Ne, bo potegnil to pa, bo umaknil. Mogoče pa sta bila dva zaradi tega, da bi uveril Indiga za wall, pa da bi, ker mislim, bil je build sicer še v Wings of Liberty, kar dober, pokazal mi ga je sicer Lowriko takrat, kaj še je full špilil, sicer je bil proti Protosu, ampak načeloma bi proti Taranu znal biti enako dober, ker ja, ja. V bistvu pulaš ene tri drone, predst na začetku, in s tem onemogočeš, da bi lahko nasprotnik si naredil build, oziroma zid na vrhu rampe. Ja, ja. In vmes pa tudi, mislim, da 8 ali 6 pulaš nek tašnega, v glavnem. Doma nimaš glih kaj veliko. Ja, v bistvu zamajnati to. Ja, ful imaš malo, ampak dejansko tisti lingi pol not pridejo in se ne more zavolati, tudi če poskauta early pull, ne. Ali pa če narediš tako, kaj je Starbucks naredil tisto prvo igro, ko se nastekaš drone, pa sem greš. Tako, ja, proti Geniusu, ja, tista je res dobra.
Vem, da se je tudi po forumih raznih se je pisalo. Na Redditu sem tudi videl tole. So kar bili vsi navdušeni nad tem drone stackom. No, ta druga igra bo malo bolj normalna, čeprav je bilo na začetku malo trolanja. Ja, Indigo bo šel kar command center, po moje na low ground, ker zgubiti nima kaj. Pet delo marince. A miš, da se upa narediti proxy factory pa liftat not? Miš, da bomo videli ta build, ker zdaj parker ga je že uporabil, ne? Ja, sem, ne vem, no. Proxy factory proti Starbucku, ne vem, kako bi delal, no. Ja, čeprav lep, po scoutu še ni tist delček, ne? Ja, to je res, to je res. Pa ampak itak nima Indigo sploh gasa, sploh ni vzel gasa, tako da. Zdaj bo vzel double gas, factory, reactor, helion in potem naprej isto. Evo, spet je stackal drone, isti build. Ha, pa res lega. Stackal je drone, tle ima šest dronov v eni noter. Sicer se vidi, da jih je več, ampak... Ja, vse se vidi, ampak... Če na hiter pogledaš, se ne vidi, ja. Hiter, ja, res. Evo, spet je isti build naredil. It's a retard magnet. Ja, ja, tu je za Overlorda rekel, ker je v bistvu, vsi marinci so šli zdaj kaj za Overlordom. Ja. En ga je ob kolu, je že padel. En ga tako je ob kolu. Lingi grejo zdaj v, no, zdaj v bistvu trije droni bojo tega marinca napadali. Zdaj mora hitro samo zapreti more svoj main, Indigo, skanslat bunker. Ja, bunker je v bistvu že padel, ne bo v bistvu veliko škode naredil. Ja, škoda bo edin, ker bo treba cancelat tole, ne? Ker mislim, da bo zdaj le Starbucks samo fokusil se na CC in... Cancel bo, medtem pa tudi Starbucks tu ni all-in. V zadnji dela drone in pa ima expansion, tako da... Dejansko bo sem veliko prednosti dubil. Indigo je takoj začel delati še no command center, ker... A ga bo scancelil? Ja, tega bo... Zdaj ga bo mogel scancelat. Evo. Zdaj pa factory in pa... Reaktor. Dejansko ni dronu nad zguba, enega drona je zguba Starbucks. Zdaj bi lahko tudi double tole, double tale engineering bay dal, dol. Zato ker ima minerale, ne? Tako, ja. Potem pa gas itak že pride. Ja, lahko bi imal še kakšen barracks dal, če ne drzga. Ja, potem mislim, da bo najprej lepo helione spravo ven, ene 4, 6, potem pa double barracks. Tech lab in pa no, reaktor. Žal mi je sem, da smo zamudili od Starbucka ta stekanje dronov, ki bi ga rad videl. Sam lepo da na, na gas. Ja, potem sem opazil, ko sem videl tiste drone stekane. No, bomo mogli kar spremljati Starbucka, ker vidimo, da vsega boga dela na teh bojih in bo zna biti še zanimivo. Ja, Indigo je pa tako še en factory vzel, lej. Zanimivo. Tech lab in pa, ja, helbet dropi. Glede na to, da je vzel še armory. Armory za, tako ja. Tako da zdaj bo čas bo, čeprav tale overlord bo videl. Starbuck pa, ja, neč, za enka drona, kakor se da, kontejnen ga ima Indiga noter v mainu. Ja, dva factory je po scoutov, videl je tech lab. Mislim, da mu je jasno, kaj sledi, kako se bo odzval na to, kakšen spor verjetno. Ja, ja. Zdaj bi lahko... Ampak se mu zaenkrat, če ne mudi, tako da... Indigo lahko zdaj počas da natural, evo, zdaj je lifta in ga lahko da... Ja, Indigo še nima spok star porta, tako da... Ja, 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 najprej bo naredil... In pa tretja... Helbet je popa. Starbucka. Zdaj bo tretja vzel... In pa Evolution Chamber vzad, no super Evolution Chamber, tako da... Double Evolution Chamber. Čeprav, kaj pa vem, no, tle vzad lahko zdaj dropa Hellbete, Indigo pa... Ja, odvisno, kaj bo dal pa tukaj vmes, veš? Tukaj, ko je tista prazen prostor, ne, tukaj, ko je potem še... A ja, si tle lahko še čez pride, aha, okej, nisem videl. Čeprav sem mi zdel, da je vse zablokiral. Ker tu bi znal biti dvorezen match pol, ne, ki pa bo dropa vzad in... Čakaj malo, Thor drop. Thor je dela. Ha, no tu pa zihr ne bo prečekoval. Ali pa ne, zakaj govorim drop, se ne delo s... To bo sam Thor in potem... No tu pa zdaj... Sam push. Mental igrce Indiga, ki... Ja, veš, če pobere SCV-je, ene šestih, sedem pobere. Pa naredi en push dober, ne? Na te dva, na Thora. Mislim, da bo počakal tretji, ene s tremi lahko. No, kaj bo šel Starbuck, tu me bolj zanima. Layer ima narejen, ampak še nobenega teh peta. Vsaj, da bi jaz videl, mogoče kaj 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 si. Dela lepo kerape. Ali, tlele krip pluva. Kaj bo pa tu zdaj? A miš, da bo kje tlele? Na sredini. Čak sem, da vidim, zakaj to dela. Če kakšen queen bi bil na poti, ok, da bi začel... Da bi bil kakšen drone tam, mogoče kakšen proxy spire, ok, ne vem.
Ne vem, to res ne vem, zakaj tle dodob. Ampak lej, pač... Pač Starbucks, se že ve, zakaj to dela. Ja. Če že midva ne veva. Evo, spet roči. Ja, boš, verjetno bo kar z roči izkus napadlo, ampak tori so pa zdaj dobri proti ročem. Ja, tori so super proti ročem, ne. Tako da tle bo zdaj... Če so reperani. Tule bo v bistvu... Mora umakniti te dva tora, da jih ne vitala uvrsir. Ok, dobro. Ih ni videl, ne? Ja, tudi mislim, roči, videl, čist ja. Malo... A, zdaj je videl enega gor. No, in zdaj Starbucks bo videl, da dejansko se mu pa to ne splača napadati, ne? Ja, zdaj se mora s temi roči obrniti, ker... Tako, trije tori so že zunaj. Trije tori uničijo tele roče. Tako, ja. Hiter. Dejansko tudi brez repera jih uničijo. Čeprav, veš, če čaka, mogoče na 1-1, ne? Lej, zdaj se mu po 1-1 končal. Ja, ampak proti tem torom mislim, da ne bom mogel. Ja, ja, to, ja. Par SV-jo je že pri bankarju, tako da mislim, da je Indigo bo to ja, obrano in tudi Starbucks se je zdaj obrnil in gre nazaj. Sicer ima lepo linga postavljenega, da scout takdaj bo tretja. Evo, pull SV-jo in gremo naprej, ne? Tako, no, vmes pa, vmes je pa dronov, ampak dobro, še 8 roachov dela, tako da roachov bo zdaj nekaj. Tale Overlord bo tukaj videl. Zad. Ja, tak. Overlord bo vse videl, ne? Tako, ja. Taka creep tukaj. No, še Mjula je sabo vzel, ki je umrl na pol poti, tako da... No, dejansko, ja, no, vse ima, v bistvu, čakaj, veš kaj? Hm, 7-8 ročov. Army supply. Veš kaj, mogoče mu celo rata. Indigo ima sicer večji army supply zdaj. Indigo mora sam it mora. Ne sme se nič ustavljati in čakati in kakšne... Pa v natural it, ne v tretjo. Kar v natural it. A tam v tretji bo, evo, tako je. Ampak dober spread, ročov. En tor je že padel, ampak ja, zdaj zna... Zdaj mora, ili SCV je pre. Mora bolj nazaj, da zato, ker mu roči spine ubija. SCV se med sabo popravljajo, na mesto bi Tora. Ja, fokusa Tore, lej. Dva sta že padla. Čeprav, en je še na poti, ne? Evo, tretji... Ja, pa, mislim, da ima Indigo zdaj kar dost vojske, zna... Ja, si in... Pa kar, ne? A, lej, prv. Scan, tako, ja. Ja, ta push je zdaj kar močen z strani Indiga in mislim, da bo mogel se starta kar potrujati, ne? On je po začetku ok, sicer lej, še 12 roachov na poti, ampak mislim, da bo tu Starbucks vse obrano, ja, brez problema. Ja, 1-1, ne? Ma. Ja, ja, dejansko, lej, Starbucks, kako bi rekel... S-up, son. Ja, Indigo je dal un smiley face, kao, kaj češ, proti njemu res ne moraš neče. Select of sub, son in to je to, ne? Ja, GG, 2-0 za Starbucka. Ja, lej, dobro je to obrano. Zrk je reakcijska rasa, ki res, če imaš dober scouting pa dobre odločitve, lahko obrano skoraj karkoli, no. Plus, da je Starbucks tudi reakcijski še malo bolj, kakor samo zrgi, tako da. Ja, no, še to, ja, če imaš pol takšnega igralca, ki točno ve, kdaj v katerem trenutku kaj narediti, potem pa sploh nima šans, ne. Mm. Ne, dvakrat ne sme iste mape, Indigo. je misli, ker isto. Ja, mislim, da je največ to igra, no, da je najbolj na... Čakaj, se mogoče, če lahko hitro pogledam, kakšen ima winrate na tej mapi, da vidimo, zakaj mu je to košeč. Statistik me pripolite. No, ti pogledaj, bom med tem časom mape štimal. Čeprav 2-4 ima to sezono, drugače pa nasplošno. Ja, izbravo tisto, ki sem jaz mislil, Derelict Watcher. Oziroma ja, ne, a je to tista? Čakaj, moram jo kreirati, da vidim, če to je res tista. Ja, ima 61% winrate, ne? Map zato, info. Na Ekelonu, zato to... Ja, to je tista mapa, ki sem mislil, da bo izbral, ker je tudi že parkrat na ne igral. Čeprav Derelict Watcher je vzel. Ja. Ja, ta ni, ne vem, kako dobro pred zrgom. Tukaj je velik placa, veš, dost ni nobenih. Ja. Čakaj, zdaj sem pa tebe dal. Okay, ja. Ok, videti je, kot da bo to zadnja igra. Ko makro jo. Ja, veliko se zafrkava tam, ampak to je takšno prijateljsko zafrkavanje. Tako. Ja, v bistvu se Starbucks, Slovenci, kakor vidimo, igra. In mislim, da bo ta turnir vzel brez kakršnega koli problema. No, se je zdaj lahko. Kdo mu je še največ problemov naredil? Mislim, da je Von Komet je imel takrat en push, ki ga je potem... Ja, pa ne, si Komet je kar dobro igral. Ampak ga je tudi, mislim, da popucal v komod, brez problema, tako da... Delmos tudi, tako no. Kaj pa vem, ja. Dejansko mu ni noben res, tako noben... Ja, v bistvu vem, zdaj, a veš, ko govoriva o tem, ne... Oh, sej, eno igro je bil pa eden zelo dober proti njemu, vemo, kaj v kakšni prednosti je Starbucks proti ostalim. Tako, ja. Ok. Ok, zgore, desno, rumen teran, Indigo. Pa spodaj levo, rdeč, zrk,
Starbuck, Vega Squadron. Ja, Ups, pardon, prehiter sem rekel. No, zdaj vidimo malo, da se o balansu pogovarjata, diskutirata. Ja, balans. Starbuck pravi, da mule niso... Opa, in dva SCV-ja greste ven, mislim, proxy, da bo tole kar tako, ja. Double Rex. Proxy pa Double kar, Rex. Šta bude, bude, prav, Indigo in... Ampak zdaj morata... Aha, no, mislim, da je naredil svoj research, pele jih gor, ker ve, da Overlord gre... Overlordi gre vedno po tej poti. Ja, ampak če bi šel v main, bi šel tlele čez, ne? Ja, sam vedno gre pač Overlord tako proti Natural in pol. Tako, sam, odvisno je, koliko daleč boš z drugim Overlordom. Na tretji bo naredil dva Rexa, kar daleč. Ja. No, da vidimo. In pa zdaj pull... Ja, zdaj, Starbuck mu je rekel v lobiju, da naj gre makro igrat, ne? In Indigo pravi no. In zdaj bomo videli... No makro, no makro. Ja, Starbuck gre standard in 14 pull in pa hatch pull. Ja. Tako da bi znal biti tudi kar presenečen, ampak le, kakor smo videli, Starbuck obrani vse. Mislim, on ni presenečen, vse to je tist. Tako, ja. Ampak vseeno, veš, je pa res, da, lej, Overlordi rabijo kar dosti časa, da pride do gor, preden bojo videli, da ni nobenega Perexa. Ja, tu Rex ni glih nedolžna stvar, ne, če spravi bunker gor, ne, lahko ubije hatch in potem naprej. Evo, zdaj tale je scout, ne, pač standarden, da zgleda, da kao da Indigo igra normalno. Škofek je na chatu napisal za prejšnjo, ko je bil v story, Indigo ima tole, pa pa mislim, imel je. Ja. Ja, tako da, tiste je super obrano, no. Ja, no, pa da vidimo, Starbuck, zdaj, če res... tako je začel bunker graditi. Ja, ampak... Malo deleč je začel. Ja, lej, hoče biti safe. Ne, čeprav, lej, v bistvu bi lahko tukaj, a veš, če greš zdaj, No, ampak lej... lahko bližji rampi začel, ne? Mislim, in da je... In potem enega takoj zgori da, naredil. Pa mislim, da je Starbuck mislil malo pressure na začetku narediti, ker šest lingov je kar velik na začetku, ne? Ja, pa zdaj mora Indigo wall out off. Wall off, wall off, wall off. Wall off mora narediti, pa ne sem to dejansko... Sej kaj, ja, wall out mora pa popravljati pol. No, ta bunker, ki ga, evo, ta bunker, ki je zdaj začel Indigo graditi, je cool. Sam dejansko... Ampak bi mogel biti bližji. Zdaj vem, kaj bo Starbuck naredil z lingi. Takoj cancel. Takoj cancel in pa lingi, valjda, ja. A Indigo mora tole wallet, ker ne če pride on water, je pa. Noce prišli, tako. Ja, Indigo je zdaj malo tu spustil to žogo, ni videl teh lingov. Ja, lol, levo, in ja, zdaj ima v bazi in mislim, da bo tu hiter GG. Medtem pa Spine v mainu, Indigo sicer te bankerje... No. Pravi Starbuck je hotel special tactics, ne mislim, zakaj mi v mislih, ampak mislim, da zdaj ima... Če ubije bi bilo kar super. Ja, ampak zdaj ima, lej, linge... Spoh lingo ne dela, drone ne dela. Starbuck. Briga Starbucka. Ja, tri spine vrgu, dva queena, tu je čist dovolj za te marince. Ja, če bi zdaj vrgu, veš, če bi zdaj... Ali pa lej, mogoče bo pa all in. SCV all in. Ne, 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 obrnil, ampak joj, če bi naredil orbital, ne, bi lahko mule vrgu. In potem lahko bi končal wall of zenitis. Ja, pa lahko bi enega SV-ja tace dal graditi... Ja, ne, sej, to sem mislil, da bi pač z... Evo, zdaj bi... Zdaj mora tako enega nazaj pulati, pa tudi če zgubi vse te SV-je, sem to bi da walla lahko. Ja, zdaj ni, ni ratal. Mislim, da bo te zrgnimi pršli not, čeprav... Wall of. Ne, ne bo ratal, ne. Ker not bo pršel. Medtem pa, ja, ker... Taka zajetna vojska, lift, command centra in pa land na natural Starbucka. Ja, tele finalni boje so, moram reči, da zdaj še najbolj zabavni, no. Tako da dejansko sta Indigo in Starbuck poskrbela za dobre boje. Ja, zdaj pa zgubil oba supply depota Indigo, ne? Tako ja, supply blocken bo od nič od šmarincov iz njegove steni. Army supply 10 proti 9, workers supply, Indigo ima sem še enega. Ujo, zakaj? Tega bi pol mogel nazaj odpelati, ker je brez... Ja, Starbuck zdaj dela že dva bailinga, tako da... Pa v layer gre, kar one base layer. Ja, to... Zanimiv in hiter finale bo to. All kinds of crazy se tle dogaja, tako bom rekel. Tako je, ja. No, zdaj, en klip bo hiter padel, bailingi, oh, ja, lepi hiti. Samo še tri supply, mislim, da je Starbuck zmagovalec. Tako, ja. Mislim, da bo zdaj Starbuck zmagal v finale, ker... Ima v bistvu tri marince in še to, da so v bistvu na low health, tako da mislim, da bo malo GG. In bomo dobili Killer B prvaka, Killer B prvaka, tako GG, evo, Starbuck je naš zmagovalc.